Na prvi dan programa so se dijaki zbrali v dvorani mestnega kina Metropol ter po nagovoru ravnateljice prisluhnili intervjuju s Christian Dobrjanc Fraj, rojeni Mehičanki, ki že 9 let živi v Sloveniji. Dijaka je osvestila o tem, kako smo Slovenci lahko srečni, da živimo v tako varni in urejeni državi. Povedala jim je tudi o razlikah med Slovenijo in Mehiko, ter kako sama vidi nas, Slovence, našo državo in tudi o tem, kako se je uspelo prebiti skozi težavno slovenščine. Po intervjuju so si ogledali film Jav. Kaj nemo se ta? Še pač Cusel. Cusel? Trova sem kar 20 km. Cusel? E komu ti va rentre? Je se pa, mo se ta. Drugi dan so se odpravili v kamp Menina, kjer so se ob druženju ter različnih dejavnostih bolje spoznali. Izbirali so lahko med odbojko, košarko, nogometom in igranjem badmintona. Rahlo si si tudi dvignili adrenalin v adrenalinskem parku ter se ohladili ob jezeru. Sodelovali pa so tudi pri okrogli mizi, jasno in glasno, dijaki dijakom, kjer so pridobili nekaj nasvetov starejših dijakov. Preostali fazani pa so se odpravili na celjsko kočo, kjer so se zabavali ob igranju različnih športnih iger, plezanju in prav tako dobili nasvete dijakov višjih letnikov. Dneva sta se končala s podelitvami fazančkov, ki bodo do nadaljnega obešeni v matičnih učilnicah prvih letnikov.